Torej, danes v Disko Planetu Tuš, peta obletnica oddaje Secret Disco, DJ Jake, Jaka Golob in MC Jeezy, isto Gustinčič, pa bom kar Jakea vprašal, kako je nastal ta obaljni duo? Zadeva je zelo tako nastala zelo na hitro. Spisali smo projekt o oddaji, ki jo od časa Danger Noisa ni bilo na obali, se pravi elektronska glasba. In na Caprisu so bili takoj navdušeni, se mi zdel zanimiv projekt in tako v kakšnem mesecu od ideje je v bistvu prišlo, cirka v enem mesecu je prišlo od ideje do konkretizacije oddaje. Istok, od radijske oddaje do te obaljne senzacije, ki polni diskoteke in s katero žura praktično že cela obaljna mladina, vsa obaljna mladina. Ja, tako, štartov je Matjaž, ki je ravno kar na odru. Mi s Jakom so že delali skupaj že kar par mesecev, ampak enostavno jaz sem bil takrat na konkurenčni radijski postaji in ni bilo druge variante, tako da je Matjaž začel s projektom, potem pa smo tudi z njegovo pomočjo vse skupaj se je preneslo najprej v diskoteko Tivoli in potem tudi povsod naprej do Ljubljane, do Grčije, do razno raznih projektov, ki smo delali za druge turistične agencije po Sloveniji in v glavnem zadeva je štartala in počasi rasla, ampak lepo po previdnih stopničkah, po majhnih korakih, lepo počasi gor. Zdaj imate peto obletnico in imate en kup gostov, med njimi je tudi Matjaž. Seveda, zakaj ne? Z Matjažem smo po nekem določenem času kot nek feder spet začeli, se približali, se malo oddaljimo, se približamo, odvisno, kje smo in kaj delamo. Trenutno smo v neki fazi kar konkretnega sodelovanja, že kar nekaj časa. Tudi lani smo bili pri njemu rezidenčni DJ v Tivoliju in letos mislim, da bomo zgodbo ponovili, vsaj tako kaže. Super, še zate vprašanje, Jake, kaj pričakujete od današnjega večera? Diskoteka se kar polni. Ja, upamo, da bo razprodano, kot je bil trend naših večerov od oktobra 2011 dalje. Tem pa jasno, tisti, ki so tle, da se čim bolj zabavajo, na smehi, veselje, to je bilo vedno glavno in žur.